Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Kuravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Radhesham, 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 Radhe, Radhe, Radhesham, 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 Radhe, Radhe, Radhesham, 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 Radhe, Radhe, Radhesham, Radhe. Hare
Sploh tisti, ki ste redko poleg, Marjeta, Melanie, Anica, Domen. Glejte,
Modrost uči, Sandra, da v kjerikoli kulturi radi pojete kaj čistega, upevate kaj svetega, upevate različna imena sveta, pojete, pojete non-stop. Takrat, ko se nam najmanj poje, je najbolj dobrodošlo pet. Včasih sem se v kakih specifičnih momentih obrnil, ali sem se zalaufal na igrišče, ali sem se zalaufal v gost, danes pa preprosto, ali grem na harmoniji, pa kako precej manj mirno, kot sem zelo zapeval za pojem, in daš skozi glasbo, skozi petje in strast van, in jezo včasih in bolečino in pravi močno. Močno, ker na enem od predavanj sem slišal, da je naša religija to, k čemur se zatečemo, ko nam je težko. In vidimo, ne, eni tablete, eni liter vina, ne, eni prkajo, eni šmrkajo in tako naprej. Tako da, dejmo se zatečiti k osebinam, ki pomagajo. Trajno. Trajno. Naslednja pesem. Namaste Narasimhaya,
Bra la da la da da ine. Bra la da la da da ine. Hiranyakashipu Urvaksha. Hiranyakashipu Urvaksha. Shilatanka nakalaye. Shilatanka nakalaye. Ito nrisimho parato nrisimho. Ito nrisimho parato nrisimho. Vahir nrisimho hridaye nrisimho. Nrisimho hridaye nrisimho. Narsimha madim sharanam prapade. Narsimha madim sharanam prapade. Tavakara kamala vare naka aduta shringa talita hiranyakashipu tanu bringa keshava grita narahari rupa jai jagadishare jai jagadishare jai jagadishare Keshavadrita Narahari Rupa Jai Jagadishare Jai Jagadishare Jai Jagadishare. Bi vam pa rad tole mantro predvajal še v hrvaškem prevodu, da tisti, ki je še niste slišali, začutite še, o čem dejansko poje. Klanjam se Rishinhi. Klanjam se Rishinhi, Prahladi zadovoljstvo on pruža. Prahladi zadovoljstvo on pruža. Hiranyakashipuva prsta kamena. Hiranyakashipuva prsta kamena. Noktima svojim raztrgal je. Noktima svojim raztrgal je. Ovdje je Nrisimha i tamo je Nrisimha. Ovdje je Nrisimha i tamo je Nrisimha. Kamo god da odem, tamo je Nrisimha. Kamo god da odem, tamo je Nrisimha. Izvana svud Nrisimha i u srcu Nrisimha. Izvana svud Nrisimha i u srcu Nrisimha. Nrisimhi izvornom se sa svim predajem. Nrisimhi izvornom se sa svim predajem. Tvoje ruke lijepe lotosne s noktima čudesno blistavim. Raspored Hiranyakashipua tako lako Keshava u pliku čovjek lava. Slava gospodaru svemira. Slava gospodaru svemira. Slava gospodaru svemira. Tvoje ruke lijepe lotosne s noktima čudesno blistavi. Raspore Hiranyakashipua tako lako Keshava u liku čovjek lava. Slava gospodaru svemira. Slava gospodaru svemira. Slava gospodaru svemira. Keshavi u liku čovjek lava. Slava gospodaru svemira.
Slava gospodaru svemira, slava gospodaru svemira. Slava Narsimhi, slava Narsimhi, slava Narsimha Devu, slava Narsimha Devu, Narsimha Devu, slava Narsimha Devu. Evo, reče se, da postaneš takšen, kot je subjekt tvojega fokusa, tvojega oboževanja, tega, kar častiš, kar slaviš. In danes, na žalost, slavimo denar ponekod ali pa užitek, namesto da bi slavili srečo, radost ali pa čistočo. Tako da bi rad ta pesem recimo poje o neustrašnosti absolutni in opisuje, ker je Bog osebno zaščitil enega fanta v situaciji, kjer je bil resnično v godli, v škripcih, kjer so ga probali in skuhati in iz klifa vršiti vodo in ni da ni. Ampak nekako karkoli česar, ko so se lotili, ni imeli nobenega efekta. In zanimiv primer sem poslušal pred leti. En gospod je delil to znanje, recimo isto na Irskem. Na Irskem pa vete, imajo že ne, zdaj dost. Verjamem, da imajo veliko potrebo po takem znanju, ampak imajo že tako ogromno konfliktu med eno pa med drugo, med drugim krilom, se pravi protestanti pa katoliki. Ker verjamem, da ena izmed najbolj škodljivih stvari za svet je napačno interpretiranje spisov, modrosti pa svetih spisov. In danes je Bogar je tako lepo rekel, pravi, ne samo teksta gledati, glej kontekst vedno pri vsemu. Glej kontekst, če želiš stvari pravilno razumeti. In da nam bo to lažje, vprašati ljudi, ki so komentirali to, ki živijo to znanje. In pravi, do njega je prišel nekdo, se pravi oče od enega od fanta, ki je prišel v tempelj živeti in je, lahko še to zgodbo povem, ona. Zgodbo Narsimhi recimo je takšna, da Prahlad Maharadž je bil fantek star 5 let, njemu je, že imate na YouTube film o njemu, Prahlad Maharaj, napišete, se pravi Prahlad Maharadž. Sicer je indijska produkcija, mogoče tisti, ki niste tega vajen, se bote malo čudili, kaj pa je to, ampak zelo priporočam, pogledajte sporočilo. Plus še en krasen film, ki govori spoh o moči mantr, o moči svetih imen v vseh kulturah različnih, o univerzalnosti tega, je Haridas Thakur, se pravi Haridas Thakur. Haridas, se pravi das, pomeni sluga, Hari pomeni taki vse težave umika. In zelo lepo, tudi resnična zgodba o enem gospodu spred 500 let. Tudi bil v vseh aspektih zaščiten, ker je bil stalno v stiku z, stalno je imel čisti subjekt meditacije na služenje vsem. In njega so celo probali bičati in tudi v vodo se pravi vršti z klifa, pa ni nobena zanimivo, primer sočutja. Poskušali, dobili so ljudje, ki so ga, se pravi, on je posod pev, kamor koli pršel, različne imena Boga, in so ga fanatični muslimani, so ga obsodili na bičanje, na 22 trgih različnih. In ga na prvem trgu bičajo, ne, lamajo, kako se da, lamajo, a ne, njemu nič. Se pravi, videli se je na hrbtu, ampak je še kar ne... Je rekel, tudi če bote moje telo razsekali na 1000 koščkov, pravi vsak košček mojega telesa bo še kar pel, bo še kar slavil, častil. In bičajo na drugem, na 22. Pol pa že tisti, ki so ga lomili, so bili popolnoma obupani in so mu rekli, so padli pred njega, pa rekli, lej, Haridas, naša naloga, nam so rekli, če te ne ubijemo z bičanjem, niso ga smeli drugače, ampak z bičanjem. Pravi, bojo nam družine potokli, nam bojo družine pobili. In Haridas to sliši, je rekel, a res? Ne, če pa to res pravi, jaz ne želim vas spravljati v nevarnost. In se je usedel, vdihnul, padel po tleh, se pravi, klinično mrtev, jim ustrego, ker so ga imeli nalogo ubiti, so ga zagrabili, odnesli v reko, vrgli, po reki pluje, truplo nekaj časa, pride čez par minut. To je moč mistikov ali pa tisti, ki so res, brali smo prej v sufih ali pa ljudih, ki so v kjeri kulturi povezani, tako pa drugače. Sabo pa z vsem, kar obstaja, z izvorom še posebej.
je se zbudil, šel do, lepo, do brega reke in nadaljal s petjem. In šel ravno do kralja, ki ga je obsodil na smrt, in kralj je samo, ko njega videl, padel pred njega, pa se mu opravičil za vse, kar mu je delal prej, v, zaradi svojega fanatizma. In je zgodba o Prahladi je pa takšna, da je že v maternici, zato tiste, ki ste mame, nekatere ste, ne, ste pisali, da, da postajate ali pa da boste postali mame, je že v maternici, v trebuhu, je, je poslušal duhovno znanje. Duhovno znanje. Strani naroda Munije, eden izmed likov, v, ena izmed osebnosti v, v vedski kulturi, ki s kitaro hodi okrog, po celem ves, z vino, še pol prav reči, pa hodi okrog. Glejte, Aleksandra, pravi štapa je grozno v Bogi. Jaz verjamem, da, avtori pišejo, da vsak izmed nas, ki se da res na razpolago za najvišje dobro, da je zaščiten obliki tega, da včasih tudi bolečin načutiš, kako je takšnega pride. Ker vidite, naše telo je produkt, nekdo ga je ustvaril, naredil. In za razliko od nas, mi ko nekaj ustvarimo, se pravi, če ustvariš šalco, nisi v šalci prisotni, je šalca tam, ti si pa tukaj. Nekdo, ki pa nas ustvari, je hkrati in ločen od nas in hkrati je tudi v nas prisotni v vsaki celici. In če ne želi, da bomo trpeli, ne boš čutil ničesar, pa ta lahko lomijo, ko, ko zmaja. In sem pa vesel, da imaš evo materinsko sočutje. Mame, vema te še lažjo pot do čiste predanosti, ljubezni, upam to reči. Ker ste po naravi leta materinsko ljubezni v sebi. Veliko intenzivnejše emocije doživljate. Veliko intenzivnejše. In vam je tak na kožo pisana devocija čista predana. Samo treba je kaj dobiti zaupanje v to. Tako da sem vesel, da dajete možnost. In zgodba o Prahladu je pa takšna, da je že v maternici poslušal duhovno znanje. In oče ga je poskušal, pa ko je... Oče je bil pa veliki demon svojega časa. Tako kot recimo primer, da bi se Hitler rodil, Jezus Kristus. Ali pa ne, neka, neka slična situacija. In ali pa Mahatma Gandhi, ali pa nekdo, ali pa prerok Mohamed. In je par let ga še toleriral, ne, mislim, neč le, otrok, to je pač malo samo, ne, otrok, dekle, ne, ne ve, za kaj se gre. Pa kamorkoli prišel, v šoli, kjer je bil, je, v šoli so jih učili, zanimivo, uf, to je važno, so jih učili demonske principe. Ne, tako kot tans nekak, materializma. Treba vladati na grd način, da treba kradeti, jemati, izkoriščati šibkejše moč, izkoriščati znanje po svoje, tolmačiti modrosti. In on je pa vsaki pauzici izkoristil, ko so šli učitelji ven, pri petih letih že, da je sošolcem delil tako znanje, zapravo modrosti, odnosih, o ljubezni pa vsem tem. In nekaj časa so ga še tolerirali, pol je pa videl oče, da zato pa več ne gre nikamor. In ga je poskušal skuhati v eni situaciji. Pol v eni situaciji so ga poskušali zažgati s pomočjo ene. Zdaj se zdi to ene kot mistika, kot le pravljice, tra la la, hop, sa, sa. V, ampak če vidite, recimo, zakaj, če lahko ptica leti, zakaj ne bi mogel človek leteti, če mu je to dano. Ne? Če lahko v ognju, recimo, glavnem, svet je poln čudežev različnih. Bodimo odprte glave, ne pa preveč se s temi stvarmi ukvarjati. In ga niso mogli nikakor spraviti spod. Tako da, lej, Ana, predlagam, da si prebereš zgodbe o tem, lahko ti kako lekcijo pošljam, ker vem, da te te stvari zanimajo. Da, in v končni situaciji je bilo tako, da Prahlad je stalno zagovarjal to, da je Bog posod, prisoten posod. In v eni točki vpraša njegov oče, se pravi takega je poskušal biti. Ne, jaz sem zdaj lepo rekel, da ne bom kričil preveč. Ne, pravi, aj tudi v tem... stebro prisotni, sam to mi reč, ne. Pa je vsekel v stebr in ga zlomil, ker je bil resnično močen. In iz tega stebra pa v tistem hipu prileti, v Nara Simha je pa izraz, Nara je človek, Simha pa lev. Zapravo polovica človek, polovica lev. In je, reče se, naredil prvo presaditev srca takrat na človeku. Zapravo, to sem zdaj lepo povedal, prvo operacijo, tako kirurško. Ne, z neglih veliko občutka, ampak kar na oštro. S poročilom kakšnim, metafora je tudi to. S poročilom, da nekdo, ki vedno poskuša delati čiste, lepe, krasne stvari, da bo vedno zaščiten od, iz, ne iz strani Rottweilerja pred hišo, pa strani, ne vem, česa še, ampak iz strani izbora naš.
Tako da, evo, za fotofiniš bi zapel pa še na kratko mantrico, ki je danes še nismo zapeli. To je pa mantra. Jai Radha Madan Mohan, Radhe, Jai Radha Madan Mohan, Radhe, Jai Radha Madan Mohan, Radhe. Jai Radha Madan Mohan, Radhe, Jai Radha Madan Mohan, Radhe. Mantra je zelo veliko različnih in najlepše pri tem je, da si lahko zbereš, kjera te najbližje, kjera te najbolj všeč. Recimo mantra Jai Radha Madan Mohan upeva nekoga, ki Madan Mohan, ki popolnoma naše srce nam ukrade. Nekdo, ki je popoln prijatelj in pa ljubimec. Malo romantika, da imate rade romantiko. Tako da, če iščete pravega ljubimca, resnično iščite še naprej. Iščete še naprej. Tako da, evo, Ana, ti bom poslal in pa Šantaja. Hvala vam za
krasno izmenjavo spet za vašo tak lepo podporo. V neverjetno radost mi je videti pa slišati, kak mi pišete na redni bazi, kake lepe stvari doživljate, ko določene aspekte od stvari, ki se delijo, upeljujete v prakso, tako da samo naprej in vesel bom vsake možnosti, kjer lahko kakorkoli doprinesem, če se pokaže kaka prilika za to, tako da hvala še enkrat, pa vse dobro vsem, do naslednjič.